Spoštovane dame in gospodje, do večera, dobrodošli v Špas teatru. Upam, da se dobro počutite, kot vidite, v moče bomo zavarovali. To sta naša agenta Borislava in Stanislava, da sta brata in ljubimca. In lahko se udobno namestite in sprostite. Veste, kaj greš v kino, pa imaš na začetku pred filmom reklame za druge filme. No, to je to, to sem jaz, jaz sem živa reklama. Tako da vas bom zdaj malo ogrel in potem me prepustil v roke Lada. Upam, da se dobro počutite, ali se? Dajmo en aplauz, da vidim, kako se počutimo, novcovi. Jaz sem začetko vedno bolj imel travmo, ki sem imel celo življenje, sem se vozil z vlakom in če ste kdaj se vozili z vlakom, veste, kako to izgleda. Ti stojiš, čakaš na vlak in nikoli ne razumeš, kaj govorijo po mikrofonu. Vedno tako stojiš in kaj enkrat. Nikoli ne razumeš, kaj govorijo, ste opazili. Te vedno tako, a lahko še enkrat povedi, nisem razumel. In vedno ponavljam, vedno tako rečem. Nikoli ne razumeš, kaj govorili, sem razmišljal, zakaj ne damo kakšno znano osebnost, ki bi delala na železniški, recimo Srečka Katanca, si predstavljate Srečka. Mami bi tako, potniški vlak, gre zdaj iz Celja, ne. Bo vsak čas prepelo, koga ne rečem, strojvodja kapo dol, ne, bravo. To bilo super, vsi bi se z vlakom vozili. Če bi recimo Vlado Kreslin delal, bi bilo še boljše, Vlado bi tako, kaj da mi domov zbom delal, pa? Če na vodiče gledamo vozi preko promove, preko mire, od človeka do človeka, od mesta do mesta, lahko bi vrlo nekaj karto še nad zove, da bo pripelo Šiško, pa je tam še kar prtir, je prav dobro. To je bilo super, jedina stvar, ki jo razumeš, je ponovati na železniški, ko na koncu tako pojejo, rečejo, pa ja, ne, zdaj bomo od poprišel 26 minutno zamudo. Vedno je punene zamude. In če se prihdanje lej cel na železniški, kde se nikoli ni vrat, ali pa še hujiš od njih ključavnice na vratih. Pa moraš sedeti pa držati vrat. To je neugodno. Ampak meni so všeč ti moderni WC-ji. WC-ji, kjer je vse automatično. Luce kar sama prižge. Ti prijiš na WC-ji, Luce sama prižge. Pa nekaj časa sedimo in Luce ugasne. Takrat smo sitko, pa da to ne dela, kaj. Odiš po WC-ju brez hlačka, ali ne. Kje je tam snemco, vrej? Hoče se roke umiti, pipe so automatično in se vedno numno počutim, kaj to viš Ne, dej voda, je. En zran stupi, si prvi čevako umiraš. Jaz sem že trikrat sam tam nadiral, je. Hočeš milo uporabiti, moš pomolu stripto napravo, je. Na koncu te čaka najbolj inteligentna napravo vseh časov, ta stroj, ki je pihal roz zrak. Pol ure tako stojiš, ne. Na koncu moš vseeno narediti, ne. Samo pekline dobiš po rokah. Ampak, zdaj, če kaj spremete, veste, da Hrvati si zdaj ful želijo Evropsko unijo. Ne se tiko, ko je Hrvati notri prišli, bo ravno vsega konec. Ne, res. Koliko je ne zabava, ko priješ ob 4 zjutraj, pa smo že vsi šli. Oni bo tako prišli, evo nas konečno, tu smo, vse še prazno, nobenega in kjer, samo en grk leži na mizi. Evo, vsi še že šli, evo, malo bi kaj naraz zaposliti. Zdaj eno pivo, vse bo vrnil, majke. A kdaj nisem vrnil, a kdaj nisem vrnil. Te Grke so skozi brzenane. Imamo koga iz Grče, ali svoj? A imamo koga, ki ni iz Ljubljane, zaprosite vsi, ki niste iz Ljubljane. Zaprosite vsi, ki ste iz Mekša. Boste samo filtrirali v očini, svetite. Zaprosite vsi, ki niste iz Mekša. No, glavno, če ste bili daj na košake, recimo, jaz sem še enkrat spuncil na košako zdaj in ni poznala pravilje, bila čist medena. Že kolec tekme? Ne, to je druga četrtina. Aj, koliko pa jih je? Šest četrtin je, res, bravo. Neskončno, nišče ne ve. Skoraj pol tri prste, tako zrak, da žem, ona je Srbija, pa jaz prišli tek. Tako smo ena vprašanja, se mi zdi. Ampak enkrat sem na enem nastopu nekoga vprašal, a je to tvoja punca? In bi tako, Tomaš, toliko se je zmedel, da ni slišal vprašanja. Vsi so se smejali, punca ga je božila po glavi, bogi, on ima bogi, veš. In zdaj, kaj mi sploh reči nazaj? Lej, vprašanje bodo tudi težje o nadaljevanju. Tako da, ljudi so se zelo vprašali. Ampak, ne se ti zavljamo dosti, preden se poslovimo, ne povem, to sta naša agenta, Merkur je zavarovalnica, letos prestuje 20 let in 20 let je skrbil za vaše varnost, vaše premoženje, zavaruje vas, vaša žena, vaša tašča, vse zavaruje. Zato imate Borislava in Stanislava, brata in ljubimca za vas. 20 dežnikov za 20 let, Merkur zavarovalnice, ki bosta sedaj razdelila med srečne izbrance. Naj povem, da Borislav uporablja te dežnike tudi kot zobotrebce doma, tako da mogoče boste najeli malce špinače zdravo, drugače pa sta
prosti čas rada ribarita in se ljubčkata. A se še vedno rad ljubčka? Sam za mame, ali ni za mame moški, ko gremo ven, imamo vedno plan, a ni? Recimo, če si moški, pa si sam, ki greš ven, vedno je plan tako, malo prid, potem v svoje ženske in na koncu eno odpela domov. Ampak to je samo v teoriji, v praksi je bolj preveč smo bil, nategoval sem ženske, šli smo na burek. Kaj je burek na koncu, ko ga jemo, se zdi burek tako zabavno stvar. Ampak če vzameš moški provati, ko vzamemo parfum, vedno naredimo to. To nikoli sem razumel, zdaj kar mišljam, da ti bo ena ženska rekel, oh, kot je pjaca ti šijo, vem. Vem, se zavedam, ne bojo to. Mene bo strah, da nekaj ena ženska rekel, ava, si ti jaca šprite še kaj to bom. Ne, moja ima vedno to bom, vedno. Armani, ko sem se rodil, kaj čepo, to je moj naravni bom. In tudi se mi zdi, da včasih pri moških takoj vedemo, kdaj ste recimo zburili, pri moških se to takoj vidi, ni to ne fair, a ne bi super, če tudi ženska je imela eno reakcijo, recimo lica bi se napihnila. To bo super, prideš jutraj na pošta, ena gospa v vrsti stvari. Gospa ste bili malo zburjeni. Ko sem vedel zjutraj? Ma te jutrajne reakcije. Ampak enkrat sem šel v eno restauracijo in sem imel posebno akcijo. Pisali tako, škampi imitirani. Imitirani škampi. Zgleda, da je zmanjka škampo in zelo eno ribo, ki mora imitirati škampe. In reče, boš ti imitiral škampe? Ja, ja, lahko, lahko. Znaš še kaj? Znam tudi kebab, znam kebab. A, dobra imitacija kebaba. Ok, zdaj pa četvr se naša predstava začne, tako da uživajte, sprosti se, se vidimo po noč in lepo pozdravljamo.